Rehabilitacija v termah Krka, po vstavitvi endoproteze kolka. V termah Krka izvajamo tudi zahtevno rehabilitacijo po zamenjavi, to je vstavitvi endoproteze kolka, saj nam to omogočajo strokovno usposobljena zdraviliška ekipa ter naši sodobni prostori in oprema. Operativne posege na kolku izvajajo ugledne zdravstvene ustanove v bližini Krkinih zdravilišč. Za program rehabilitacije skrbi zdraviliška skupina v sestavi, zdravnik specialist fizikalne in rehabilitacijske medicine, fizioterapevt, delovni terapevt, športni trener, medicinska sestra in maser. Program se začne pri zdraviliškem zdravniku v ambulanti. Na podlagi medicinske dokumentacije, kliničnega pregleda in ugotavljanja bolnikove funkcionalne sposobnosti po vprašalniku Harris Hip Score zdravnik izdela program s cilji zdravljenja. Cilji zdravljenja so zmanjšati bolečino, izboljšati splošno fizično kondicijo, povečati gibljivost sklepov in moč pripadajočih mišic, ter s tem doseči samostojnost pri hoji in dnevnih opravilih in uspešno ponovno vključitev v domače in delovno okolje. Individualni program zdravljenja traja minimalno 14 dni in je odvisen od vrste operacije in bolnikove psihofizične kondicije. Bolečino lajšamo s krioterapijo, s kriomasažo ali kriopaki in elektroterapijo, tensom ter interferenco in visokovoltažnimi tokovi. Za nego brazgotine po operaciji uporabljamo masažo in laser, za hitrejšo regeneracijo tkiv pa magnetoterapijo in terapijo tekar. V terapevtske namene izkoriščamo tudi termalno in morsko vodo. Hidrokineziterapija je namreč zelo učinkovita in tudi varna. Izvajamo jo v bazenu oziroma Habardovi kadi. Termalna voda pripomore k hitrejšemu odpravljanju bolečin in povečanju gibljivosti sklepov in mišične moči in tako k izboljšanju hoje. Zasluge za to imajo njene lastnosti, kot so značilna temperatura, hidrostatični tlak in vzgon, seveda pa v kombinaciji z gibom. Po programu izvajamo za rehabilitacijo individualno medicinsko gimnastiko, odvisno od časa po operaciji in vrste operativnega posega. Ob bolnikovem prihodu v terme opravi fizioterapevt meritve gibljivosti sklepa, izmeri dolžino in obsege nog, določi mišični status in opravi oceno hoje, na podlagi tega pa izdela program vaj. Z izometričnimi kontrakcijami pripomoremo k stabilizaciji kolčnega sklepa in medenice. S temi pasivnimi vajami poskušamo ohraniti obseg gibljivosti v sklepih in dolžino mišic. Pasivno gibanje lahko izvajamo tudi na aparatu, kinematični opornici. Raztezne vaje izboljšujejo prekrvavitev tkiv in preprečujejo krčenje mehkih obsklepnih struktur. Možne so tudi aktivno asistirane vaje. Te izvajamo, ko je mišična moč nezadostna za obvladovanje sile teže. Bolnik izvaja vaje ob pomoči fizioterapevta v različnih položajih. Intenzivnost vaj postopno stopnjujemo tudi z različnimi rekviziti. Aktivne vaje so najpomembnejši del celotne rehabilitacije. Izvaja jih bolnik sam, brez pomoči naprav, s kontrakcijo mišic in lastno voljo, biti pa morajo pravilno izbrane in izvajane. Bolnik lahko izvaja vaje tudi na aparatu z biološko povratno zanko. Za končno rehabilitacijo je velikega pomena proprioceptivna vadba. To je vadba koordinacije in stabilnosti, ki zagotavlja zaznavanje položaja telesa, zato je ključnega pomena za kvalitetno gibanje in hojo. Trening propriocepcije izvajamo na ravnotežnih deskah, blazinah, žogah in na napravah Biodex, ki omogočajo tudi meritve izboljšanja. Med zdravljenjem dajemo velik poudarek bolnikovi hoji. Ob prihodu bolnik običajno razbremenjuje operirano nogo s pomočjo hodulje ali bergel. Med terapijo s povečanjem mišične moči in gibljivosti sklepa pa začenja enakomerno obremenjevati obe nogi. Učimo ga pravilne, koordinirane hoje po ravnem terenu in stopnicah.
Ob koncu zdravljenja ponovno opravimo funkcionalna testiranja, da ugotovimo objektivno izboljšanje statusa, z analogno vizualno skalo pa ugotavljamo subjektivno izboljšanje v smislu zmanjšanja bolečin. Na končni rezultat zdravljenja pomembno vplivata tudi bolnikovo sodelovanje in njegova motiviranost med izvajanjem programa. Ves čas zdravljenja ga zato tudi educiramo o pravilnem obremenjevanju noge pri aktivnostih, o pomembnosti vsakodnevnega izvajanja vaj, o vztrajnosti in motivaciji, kajti zdravljenje je dolgotrajno in zahteva zato res trdno voljo. Ob odhodu domov pa dobi bolnik še pisna navodila za samostojno izvajanje vaj.